Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to dosti v resnici? Danes je res vaš dan, da zacvetite v vsem svojem sijaju, v vsej svoji polnosti, da ste to dosti. Danes pa seveda beremo knjigo skupaj, Tečaj čudežev. Danes pa je naša 120. lekcija. Za jutranjo in večerno ponovitev. Počivam v Bogu. Danes počivam v Bogu in mu dovoljujem, da deluje v meni in po meni, med tem, ko jaz počivam v njem, spokojno in v popolni gotovosti. Sem, kot me je ustvaril Bog. Sem Božji sin. Danes odlagam vse bolne iluzije o sebi in svojem očetu dovoljujem, da mi pove, kdo v resnici sem. Na cele ure počivam v Bogu. Na polovice ur sem, kot me je ustvaril Bog. Tako, to sta bili naši današnji lekciji. Čudovit dan, sledite svojemu sijaju. Bodite to, kdo ste v resnici. Čista ljubezen. Čudovit dan, adio, čau.